V petek, 18. junija ob 12. uri, je župan občine Slovenske Konjice Miran Gorinšek v dvorani Koničanka sprejel učence, raziskovalce iz obeh osnovnih šol v Slovenskih Konjicah in iz osnovne šole Loče. Naslovi njihovih raziskovalnih nalog so zanimivi. Humanitarna dejavnost v mojem kraju na pomoč toča, naš turistični jutri, skopiti na pot, šopek zdravilnih zelišč, zajemite loško gostoljubje z leseno žlico, drugačen pristop k poučevanju logike na osnovni šoli Loče. Vsi učenci, ki so se trudili pri izdelavi raziskovalne naloge, so od župana dobili praktična darila, torbo in karto za kopanje na konjiškem bazenu. Odličnjaki so v spomin dobili knjigo E-enciklopedija in karto za kopanje za konjiški bazen. Župan pa je podelil tudi dežnik in karto za kopanje za različne dosežke na športnem, kulturnem in drugih področjih.